otroci, imamo poučna vprašanja. Kako fajn! Kaj bi storili, če bi našli denarnico na tleh? Odnesel bi jo na policijo. Bravo! Pri tem pa ves denar bom vzel. Kaj? Tako ti ta ideja? Moj oči je to naredil. Pustmo to, gremo raj naprej. Kaj bi storili, če bi našli izgubljenega mucka? Rešil bi ga trpljenja. Bravo! In ga zaklal. Kaj? Ski si pa to pobral? Moj oči je to naredil. Oh, se moram kar pokrižati. Gremo kar naprej. Kaj bi storili, če bi potrebovali denar? Poskušal bi najti službo. In kaj potem? Te pa oropal banko. Pa ne daj Bože, daj to tvoj oče naredil. Ja, ja, ma ne sem enkrat. O, res ti hvala, sinko. Nikej, oči. Če povem, kaj si naredil sosedu? Ti bot! Prosti, oči, ker sem te spravil v zapor. Pa v redu je, sine. Nisi vedel, da me bojo zaprli, če poveš, da sem oropal banko. Imam plan, kako te spraviti ven. Kako, sinko? Takole. Spustite mojega očija. Kaj? Ja, bravo, sinko. Zdaj pa še odklen. Odklenem, če mi boš dovolil gledati TikTok do polnoči. Uf, pa to pa je že preveč, sinko. Okej, ostan v zaporu, oči. Kako bi te narezil zdole? Okej, sinko, sem odklen že. Jej! Ej, vidva! Pa ne spet jajca! Sinko, res ti hvala, ko sem rešil zapora. Če mi ne bi mami zagrozila, da ne bo več Fortnite, te ne bi rešil. It's corona time. It's corona time. Corona time. Pa to ni smeš, noči. Pelj me zdravniku. Ali imaste kakšen problem? Mogoče ima korono, odite ga pogledati. Aha. Skot sta prišla, kaj sta počela? Pobegnila sva iz zapora. Tih bot! To malo pa je za hece, ne? Ne, res! Ja, ja, skos se heca, on bi se skos heca. Pa ne, mu rok prekuzda, bo še bolj zbolil. Ja, ja, ja. Ok, zdaj pa odpri usta. Pa kaj ti ješ? Zdaj, ko očija ni bilo doma, sem cel dan čokolino jedu. Kaj si? Pa ne, drugač ne skrbeti, to je navadna angina, neš hudga ni. Ja, pa se lepo mejta, no. Pa se res pobegna za pol, jem policijo poklica. Vesel sem, da si nazaj doma, oči. Jaz tudi, sinko, je tle tak mir, pa fan. Vesel, da sem nazaj doma, tle tle tle. Ojoj, sam na mir bod, pa bo šel stran, oči. Mržda, mržda. Si se me ustrašil, ne, prklip sršen butas. Ne, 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 se primikaj. Sinko, midva z očem greva, pa prideva čez 2 ure nazaj, okej? Pa te si mi pridem. Itak, mami, se me poznaš. Čau. Čau. Pozabila sem ti. Mami, ni tak kot zgleda. Dios, predonaj mi je s to video, iho. O, kak je lep miren dan. O, živjo, mami. O, dobro jutro, sinko. Kaj? Si pavl? A ne vidiš, da baram. Prijavil te bom. Zdaj pa nisem več 5 let star, oči. A ja? Zakva? Ja, danes imam rojst, danes si pozabil, oči. Jaz? Pozabil? Daj mi boš pa dal darilo, oči. Malo kasneje, okej? Okej, ko me čakam tvoje darilo, oči. Ja, jaz tu sinko je. Edina darilna kartica, ki lahko kupite preko spleta in koristite pri več kot 50 ponudnikih. Boš ti rizle vzel. Ja, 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 okej, ček sem en mesič, mam. Vse najboljše, sinko. Kaj je to? Pa to ti je super e-darilna kartica, s katero si lahko prek spleta zbereš karkoli želiš, sinko. Karkoli želim? Ja, karkoli, sinko. Ti si najboljši oči na svetu. O, ti si pa najboljši, sinko. A ja, drugač oči, danes sploh nimam rojstnega dneva. Kaj? Glej, kaj imam, sinko. Wow, kaj najbolj majca.
To je to. Ja mislim da si to kar ti, sinko. Ja, samo nisi to tudi ti, sem da zdaj da si se oblekel ko jaz, pa se v bistvu sam s sabo pogovarjaš. Pa ne, kaj ti pa je? Ja, sem že mislil. Da, probi, sinko. Wow, tebe pa ni goroči.